Tjaša Potisk, novinarka informativnega programa Televizije Slovenija in Miha Zor, mentor za govor, se vsak torek do povdne dobita na govornih vajah, kjer bereta različna besedila. Slovenski kandidat za generalnega sekretarja Združenih narodov, Danilo Türk, je po glasovanju čestitel... On bova kar rekla Türk. Te glasove, ki imajo preglas v slovenščini, jih nimamo, tako da ne rečemo I in se tudi ne trudimo, da bi rekli I, ampak rečemo kar Danilo Türk. In čeprav me... Tjaša prihaja s Štajerskega in ko je začela delati na televiziji, so ji največje težave pri zborni izreki delali oski eji in oji. 4 leta govornih vaj so sicer omilila štajerski naglas, še vedno pa ima nekaj težav. Zdaj grem rada prehitro čez tekst, hitim, izpuščam je, moram pravilno izgovarjati, včasih ne rečem v kot predlog. Tudi logično stavka mi včasih uide, če ne berem svojega lastnega teksta. Mi se učimo pravzaprav predvsem, kako stavke brati tako, da so njihovi tonski poteki logični, da so melodično takšni, da jih tudi poslušalci in gledalci lahko dobro razumejo, ker to je vendarle bistveno, da pač gledalec dobi tisto sporočilo, ki mu ga novinar hoče dati. Tega se največ učimo. Miha je napovedovalec na Radiu Slovenija. Ker je študiral slovenščino, je kandidate sprva poučeval teorijo, zdaj pa 32 novinarjev, zlasti iz informativnega programa Televizije Slovenija, k njemu hodi na individualne ure branja. Novinarje iz informativnega programa učimo brati novice, poročila, se pravi ta informativni način branja, ne toliko nek pripovedni, interpretativni. Tudi Saša Kranc je Štajerec. Kot voditelj poročil na Televiziji Slovenija dela že dobrih 7 let. Branja se je med drugim učil tudi pri legendi radijskega in televizijskega novinarstva Ajdi Kalan. In že kot mali se mi je mami smejala, pa oče tudi, ker sem zelo rad poslušal radijska poročila. Ampak ne tako, da bi poslušal res samo vsebino, ampak to, da sem za bralci, ki so brali, tudi ponavljal. A kljub letom vaje Saša prizna, da štajerski naglas še vedno ni povsem izginil. Zato mi vsi pravijo, ti po hodnikih zelo štajersko sekaš, ne? Po službenih, ko pa prideš pred kamero, pa se ti skoraj da ne sliši. Sledi da še pregled športnih dogodkov in vremenska napoved, mi pa bomo z vami spet o 15. Nasvidenje.